Evo ga, najno zadnje javljanje iz Jordanije, v slovenščini vsaj. In ker smo na tem potovanju dobila kar zelo dosti vprašanj o tem, kako po Jordaniji, kaj si je treba pogledati, smo se odločili, da ima en taki povzetek bomo naredila. In najprej mogoče en par takih čisto najnih opažanj pa na svetu, kaj bi mogoče komu lahko pomagalo. SIM kartice? Takoj na letališču, ni draga, splača se, potem imate Google Maps, potem lahko pokličete hotele, preverite, kak je spet robojnati, pa vse, tako da vam omogoča kar precej svobode. Lažje je, mi da smo zdaj že tega navajena in nam res odgovarja. Kako po Jordaniji? To je bilo najpogostejše vprašanje. Midva sva rentala avto pri lokalni agenciji za 20 JD-ov na dan. Ponavadi uporabljava spletno stran billiger-midwagen.de. Zdaj sva bila prepozna, ker sva prispela v Amman in bi mogla čakati, mislim, da 48-70 ur na potrditev. Tako da sva se odločila, da ne, da bova kar pri lokalcih. Zaenkrat vse v redu, če kaj ne v redu, se še jutri javimo. Avto, vse v redu, na srečo. Tino to včeraj za nama, en motorist padel za nama, pa je motor malo ruknil v avto, ampak se nikjer nič ne vidi. Evo še to, pri Mrtvem morju. Ni bencinskih, cela dolžina Mrtvega morja ene bencinske ni, tako da če se tja odpravljate, pa ste že bolj tak s benzinom, tankajte, zaradi tega, ker doli ne odpravljate. Drugače pa avtobusi so, do teh glavnih turističnih znamenitosti vozijo tako imenovani turistični busi JET, J-E-T-T. Mogoče, če na teh spletnih straneh malo preverite, če se za rentanje avta ne odločite. Ceste so v redu, samo je treba paziti, kako vozijo, so izjemno neprevidni, nažalost. V telefone gledajo, žmigavcev ne devajo, pa paziti treba na ležeče policaje. Ker so neoznačeni, pa ogromno luknje, tudi na avtoceste. Mi smo dvakrat imeli en taki skok, ampak je bilo vse v redu. Kako dolgo? Midva smo šla 11 dni. 12 dni, ampak misliva, da se da vse skupaj v enem tednu tudi narediti, zato ker zdaj sva že tretjo noč na Mrtvem morju, ker nama je pač tukaj všeč in zato ker težje prideš na Mrtvo morje, kot pa recimo na Rečo morje. Zato sva se odločila, da bova zadnje dni tukaj preživela, ampak v enem tednu se da, pa se da vse videti. Potem sem si napisal Jordan Pass. Ja, preden pridete, kupite si Jordan Pass zaradi tega, ker če priletite z letalom, tako in tako rabite vizo. Pri Jordan Passu je viza vključena. Potem pa se še lahko pogledate Petro, se odločite za 1 ali 2 dni. Mi da vseeno priporočava 2 dneva, zato da ne boste tako crkeni kot midva. Ampak v enem dnevu se tudi da. Pa ja, tudi dosti drugih vstopnin je vključenih, tako se splača. Potem pa oprema, kaj to pomeni? Predvsem, če pridete po zimi, da se bolj oblečete kot midva. Čeprav zdaj je december, danes je 5. januar. Ja, midva sem prišla decembra, zdaj je 5. januar in jaz zdaj tukaj zvečer ob 16:22 sedim v kopalkah in mi ni hladno. 6 dni nazaj, ko sva pa tukaj bila, pa ni šans, da bi slekla jakno, tako da se spreminja vreme, bodite več vse pripravljeni, imejte pa tople stvari zraven. Naučila sva se, slečeš se vedno lahko. Točno tako. Če pridete po zimi, sem dežnik, kapa, rokavice za zviher, pa waterproof jakno. Kako da gre smučati? Evo, zdaj pa še mogoče 5 krajev, ki so nama bili najbolj všeč, pa jih res priporočamo, da jih ne smete zamuditi. Čakaj, švenglic, na 5. mestu sem napisal Jeraš. Ja, zato ker te rimske ruševine so meni bile, vsaj osebno meni, zelo zanimive. Ni samo en, ne vem, tak nekaj malega, ampak sta 2 amfiteatra, ena dolga ulica, en veliki trg, pa zelo, zelo, zelo dobro ohranjene. In tudi, na primer, je vključeno v Jordan Passu. Potem na 4. mestu Mrtvo morje. Tukaj sva. Res je lepo, edino, ko hodite po teh po solnih kristalih, se mogoče obojite z okna. Mene ful pika, upam, da ne bom imela kje kaj ranjeno, ampak mislim, da bom, ker je res ostro. Res je, lahko lebdiš, lahko cajtnega bereš vodi, tako da je super. Potem na 3. mestu Vadi Rum. Ja,
puščava, če še niste bili v puščavi, vsekakor, pa tudi če ste že bili v puščavi, nama je vsakič znova v puščavi všeč, edino če boste po zimi to se oblečite, ker je ful mrzlo po zimi. Priporočamo 2 dni. 2 dni, 1 noč za tisto res pravo puščavsko doživetje, 1 noč lahko gledate zvezde. Januara pa decembra je mrzlo, ostalo pa je po moje res romantika. Na drugem mestu imamo Akaba in potapljanje. Če pa se ne potapljate, pa seveda snorklanje, ker je ogromno stvari je dostopnih direktno z plaže, naprimer ta potopljen tank, potopljeno letalo. Potapljanje je bilo vse za mene osebno izjemno mrzlo, vse da se preživi, ampak se mogoče potem, vsaj jaz nisem tako užival, kot bi lahko. Ampak kaj sva pa šla, ko sva se šla potapljati za potapljače, tisti shipwreck na nekje 18 metrih in pa Japanese Garden, bo je ful lepo. Cena potapljanja pa je bila, mislim, da 35 za prvi potop, 30 za drugi potop, tako da. Ja, in ko so malo dražji, ko ne vem, mogoče v Aziji ali pa Egiptu, ampak tudi se še da. Prvo mesto? Prvo mesto? Če še niste z videa, mogoče bomo ugotovili, ampak Petra. Ja. Ne vem, jaz sem si po moje 15 let že želela priti v Petro, nekako nikoli ni zaneslo te kraje. In ko sva hodila po tistem kanjonu, pa za vsakim ovinkom, ja pa kdaj bo, ampak... Se pa končno pojavi. Ja, potem pa, ko prideš do tega trežerja, pa vidiš, da v bistvu še ogromno drugih stvari tam za videti, da je tudi do monastrija še treba iti, pa potem okrog tisti, ko sva že v tistem videu povedala, na zeleno pot pojdete, da pridete do razgledne točke, do trežerja. Ful lepo. Tam sva res uživala in tam nam je bilo res všeč. 2 dni, kot smo rekla, Petra by Night se res plača, je tudi eno tako posebno doživetje. Če ste tu, si ga privoščite, ker je res lepo. Več o Petri, video o Petri, ki ste ga že verjetno videli. Drugače pa, če zaključiva, Brdanja. Fajn, prijetno presenečena. Nisva toliko pričakovala od nje. Se splača, veseli smo, da so končno poceni letalske karte v te kraje. Tako da, uživajte, če vam je kaj prišlo prav, sva vesela, javite se nama, če še imate kako vprašanje. Like and subscribe. Pa se vidimo. Se vidimo. Čau. Samo upam, da je snemalo vse to. It did.